Kot pravi Šuštaršič, želijo z drsališčem, ki se že tretje leto zapored nahaja pred Kolosejem, nekoliko oživiti vzdušje v času veselega decembra. Drsališče je enakih mer kot vsa leta. Poskrbeli bomo, da bo vse dneve praznične, da se reče dnevno od 11. do 21. ure lahko drsali, to se pravi brezplačno, kdorkoli bo želel. Istočasno pa dajemo možnost, da tudi starši pridejo in doživijo malo tu drugačno te zimske radosti, odvisno od snega, od vremena in od snežnih razmer. Tisti, ki drsalki in zaščitne opreme nimate, si jo boste lahko izposodili. Za izposodnina za cirka uro pa pol, lahko tudi več je 2 evra, ostale stvari so pa prostovoljne. Kdor nima čelade, varnostne čelade, breko osnovna varnost, je poskrbljeno, dobi tudi brezplačno. Jasno, drsa vsak na svojo odgovornost. V tem sistemu, breko teh dobrot brezplačnih, je pa tudi brezplačno garažiranje v garažni hiši Kolosej. Kot je še povedal Šuštaršič, ga niti malo ne moti trenutno izredno slab dostop do Koloseja. Na ulici Kneza Koclja namreč še vedno potekajo dela. S tem ne vidimo problema. To se ne z drugimi, drugi obadajo s tem problemi. Kdor želi doživeti, predvsem za svojo mladino, radosti na svežem zraku, to, kar je danes, mislim, cilj vsega, naj pride in naj doživi to malo drugačen način, tukaj pri Koloseju. Novost je samo ta, da smo to ogrado, bando letos menjali, 8 let smo imeli staro leseno, tukaj je bolj sodobna ograda, banda, ker pač želimo tudi te stvari posodobiti na boljši način. Sicer pa se lahko ljubitelji drsanja sproščajo tudi v ledni dvorani na taboru. Tam drsanje poteka že vse od oktobra, in sicer od četrtka do nedelje v popoldanskih urah.